Najlepša hvala vam, da je bil v bistvu zelo pozitiven feedback vseh vas na mojo željo, ali bi vam predstavil neke idej na svetu informacije o tehniki teka, tako da tisti, ki me ne poznate, še mogoče dve, tri besede o meni. Sem Gašper, izhajam iz atletike. Atletika je bila moja glavna športna zvrst celih 10 let. Poleg tega se pa seveda tudi ukvarjam z trenerstvom rekreativnih, vrhunskih športnikov. Skratka, zavedam se to, da je tek in hkrati atletika, te primarne gibalne lastnosti so tiste, ki vsem nam na nek način izboljšujejo gibanje, in glede na to, da pač tek je ena taka dostikrat nerazumljiva, bom rekel, aktivnost, se mi zdi pomembno tudi to, da vam mogoče tek še malo bolj približam. Tako da, kaj bomo govorili, o čem bomo govorili, nekaj kratkega sem že napisal, zdaj ura nekje traja naj bi do 20:15, želim si, da bom probal vse noter stlač, priznam, da se včasih malo preveč stvari dam, kaj bi rad povedal, če se malo zavleče, ne mi zamerit. Za vprašanja tiste, ki ne bom mogel odgovoriti, nekateri ste mi že odgovorili, pa vprašanj ste mi že postavili, bom pa še enkrat ali bom saj napisal na nov post par odgovorov, tako da to je to. Evo, pa kar gremo. Kakšen je sistem? Sistem je tako, da sem si predstavil, naredil par pa predstavitev, noter bom šel v par teh glavnih stvari, da bomo razumeli, kaj tek je, zakaj tečemo narobe, katere so glavne napake in tako dalje. Na koncu bi pa tudi največ časa rad posvetil, vsaj na pol urce, če bo vsem ok, na video vsebinah, ki sem jih uporabil pri učenju tehnike teka strank pred učenjem in po učenju. Zakaj? Naj vam bo danes glavni cilj to, oziroma ta, da si tek res dobite neko dobro sliko teka. Zakaj? Ker tudi sam, recimo, ko učim ljudi teči, želim, da oni vidijo svoj tek. Dokler svojega teka ne vidiš, ga tudi ne moreš popravljati, ga tudi ne moreš razumeti in tako dalje. Torej, kaj sploh tek je? Zdaj, dostkrat to vprašanje postavim ljudem in eni pravijo, tek je gibanje, tek je pač tek je, da se obujem superge, tek je to, da tečem kilometrino, skratka, jaz nisem pristaš rezultatskega nivoja teka, zakaj ne? Zato, ker je včasih samo glavni cilj, da pretečemo 10 kilometrov, pa nam je popolnoma vseeno, ali tečemo z dobro tehniko, slabo tehniko, ali bi radi to tekel dlje časa. Dejstvo pa to, da se mi zdi pomembno, da če že tečemo, dajmo teči tako, da bomo lahko tekli varno in dolgo časa in predvsem, da znamo tudi razumevati, kaj tek ni. Pri teku je najbolj pomembno to, da gre za celovito gibanje. Pri teku dejansko gre za celovito gibanje celotnega telesa v smeri naprej. Se pravi, pri teku uporabljamo noge, roke, trup, glavo, položaj stopal, odrivanje, različne faze so pomembne, ki jih bom tudi razložil kasneje. Skratka, tek je ena taka celovito, ampak najbolj pomembno je to pri teku, da razumemo usklajenost teh vseh sestavnih delov. Naj vam ne bo pretežko, do katerih bom tudi kasneje prišel, usklajenost je zelo simpel dobiti, še posebej, če upoštevamo nekaj fizikalnih zakonitosti, ki so pri teku seveda pomembne. Torej, pri drugom vprašanju, če tukaj vidimo na PowerPointu, kako tečemo, ne? Večkrat se sami vprašajte, kako tečeš. Ena od glavnih napak v zadnjih, bom rekel, 6 letih mojega udestovanja v učenju teka je to, da ljudje tečejo preko pete. Se pravi, zakaj tečejo preko pete? Jaz bi rekel zaradi tega, ker hojo prenašamo v tek. Če recimo pogledate v kamero, zdaj, če je to noga, ki gre naprej, to je primarni gib noge, gre v smeri naprej in zato, ker gre v smeri naprej, seveda stopimo iz svojega lastnega centra mase. Jasno je, da potem peta pride prva v stik s tlemi in potem preko stojne noge, ki je že na tleh, torej predne noge, potem tečemo v smeri naprej. In ravno zaradi tega je ta napaka tista, ki potem tudi povzroči tok nekih preglavic, naj si bo s kolenom, kolkom, gležnji, nepravilnim in tudi neekonomičnim gibanjem. Drug problem, zakaj tečemo napačno, je sedeča populacija. Sami veste, da pač smo v takem svetu, kjer veliko presedimo. In zakaj je problem ta sedeča populacija oziroma sedenje? Bi rekel zaradi tega, ker ta črka L, če si predstavljate našo črko L, v katerem smo 6, 7, 8 ur, je problematika tega, ker pri
teku želiš pa ravno kontro tega, se pravi, gre za raztegnjeno verigo prednjih in zadnjih mišic in zelo dober položaj telesa. Ne. Zdaj, nekdo, ki ves čas sedi, se bo potem tudi usedel na boke, preden nadaljujem, naj vam ne bo pretežko razumeti te stvari, vse te stvari, ki bom prišel do video vsebin, vam bodo v bistvu bolj jasne, ampak vseeno se mi zdi pomembno, da jih razložim vsako posebej na tem delu, kakor smo zdaj. In ta L-sedeča populacija je problematična v temu še zaradi tega, ker glavna sredina preteku, ki je za tekača res pomembna, so boki in njihov položaj. In če govorimo o prednji pa zadnji verigi mišic, so potem tiste predne mišice zaradi sedeče populacije prekratke, zadnjične mišice so prešipke in hkrati prerastegnjene. In potem seveda jasno je, da ne moreš dobro testi zaradi tega, ker je glavni namen dobrega tekača, poleg tehnike teka, je muskulatura. In tukaj je zelo velikrat pogrešan pri tekačih, da premalo pozornosti dajajo razvoju pravih mišičnih skupin, ki so ključne za to, da lahko prije do elastičnosti, do odboja, do stiffnessa, do bolj varnega teka in hkrati do bolj učinkovitega teka. Nerazumevanje biomehanike teka je trojka, se pravi tretja alineja. To je ravno temu, o katerem bom tudi govoril, tisti mogoče, ki ne veste, kaj ne bi biomehanika pomenila. Biomehanika pomeni enostavno to, kako fizikalno se skupaj poteka. Čisto po enostavljeno, še bolj po kmečki logiki bom povedal, ko smo bili v šoli, smo imeli trikotnik oziroma smo imeli geometrijske like in smo se učili, da mi je učiteljica rekla: Gašper, nariši v trikotniku oziroma nariši na varonilu trikotnik, seveda sem uporabil trikotnik in sem ga narisal. Naredi krog in sem ga narisal in ravno to je to. In ko bomo razmišljali danes o biomehaniki, imejte v glavi krog gibanja, do katerega pridem kasneje. Zakaj krog gibanja? Zato, ker kroženje nog, pa tudi hkrati rok na nek način sta tista dva glavna dejavnika, ki omogočata izkoristek pravih gibalnih sil in dejansko pomagate telesu, da ne prihaja do zaustavljanja. Čim pa je tehnika teka v smeru gibanja nog podrta, potem je pa celotno gibanje tisto, ki ni učinkovito. Potem četrta zadeva, premajhna pozornost razvoju tehnike teka brez potrebe po rezultatu dosežka. Zakaj vam to pravim? Zato, ker recimo, če bi večkrat tudi podaram na svojih seminarjih to, da pejte enkrat na atletski stadion, zdaj le sicer ne, ker pač ne moramo, ker ni ljudi, ampak ko bo ta priložnost, pejte enkrat, popazujte atlete, kaj delajo. Ne? On je recimo, njihov trening traja recimo uro pa pol, 15 minut je nekaj ogrevanja in raztegovanja, potem pa je vsaj pol ure tekaških vaj. In tekaške vaje so tiste, ki smo jih delali, tudi zase lahko rečem, ki ti izboljšujejo gibanje. Primer nam, recimo, če delam skipping, je glavni namen skippinga ta, da ga znam prenašati v gibanje. Če jaz skippinga ne znam prenesti v tek, potem nisem nič naredil. Vsaka od teh tekaških vaj, ki so seveda namensko narejene, uporabljene zaradi tega, da jih lahko dobro uporabljam v gibanju, je končen cilj tega, da izboljšujejo šablono teka. To je to. Če pa sam tečemo za rezultat, pa da tečemo 30 km vsak dan, pa ne upoštevamo lastnih občutij, pa regeneracije, pa vsega skupaj, seveda pozabljamo na tehniko in dejansko ne moramo potem tudi dolgoročno enostavno napredovati. Omejitveni faktor tekaškega napredka je četrta zadeva. Samo sekundo, da bom, oziroma, ja, preden grem še to, bom še to povedal. Omejitveni faktor tekaškega napredka jih je veliko. Ne bom se ustavljal po vseh, ampak bi pa vsekakor, če grem po prioriteti od prvega do zadnjega, je prvi vsekakor razvoj potrebne muskulature. Zadnje verige mišic, to govorimo o zadnjici, zadnjih ložah, mečnih mišicah. Pomemben razvoj je telesnega jedra, ne six-pack, ja ne, ampak bolj kot ne telesno jedro, tisto, ki lahko prenaša gibanje naprej. Potem je tehnika teka tista, ki je temu doda gibanje, potem so tukaj tudi
Copati so sekundarnega pomena. Zakaj so copati sekundarnega pomena? Zato, ker ful preveč cele znanstvene fantastike delajo o supergah in copatek in podobno, pozablja se pa tiste osnovne primarne stvari, ki so ključne za to, da lahko copat dobro teče, simple. In tudi omejitveni faktor je definitivno regeneracija, zaradi potrebe biti ves čas v nekem, ne performance, ampak razvoj nekega rezultata iz tedna v teden, se pozablja, da pač telo je tisto, kar regeneracijo rabi, in brez regeneracije, spanja, prehrane, počitka, mogoče upoštevanje tudi določenih faktorjev, ciklov, v katerem smo, poslušanje lastnega telesa, upoštevanje dihanja, upoštevanja stresnega faktorja, dejansko pač enostavno tekač ne more teči dobro. Sami pa veste, da smo dostkrat v takih situacijah, ko imamo polno glavo vseh stvari in potem se obujemo superge in gremo teče, se potem seveda verjetno tudi boljše počutimo, ampak po mojih izkušnjah to je nekako dost, ne bom rekel neumno, ampak nezdravo početje. Zdaj bi vam pokazal ogled posnetka enega vrhunskega tekača, tako da že malo bolj lažje sledite temu, kar razlagam, sam da ga najdem. Ok, pa bom dal semle, pa mi pove, verjetno se vidi. Ok. Tole je David Rodiša, ampak sam sekundo, da ga najdem. Ok. Samo pozujte. Se pravi, pri teku je najbolj pomemben, kakšen imaš položaj telesa, kakšen naklon boš uporabil pri teku. Ko govorimo o nihalu gibanja, govorimo o nihanju rok in nog. Zlato pravilo velja pri teku to, da nasprotna roka, torej v tem primeru njegova desna in pa njegova leva noga, sta nihali, ki sta usmerjene naprej in sta usklajeni. Če bo šla ta roka prva gor, bo ta noga zamujala. In usklajenost gibanja je ena tista zadeva, ki pri teku lahko izenačuje ekonomičnost gibanja, elastičnost gibanja, vrčevanje z energijo in tako dalje. Samo da nadaljujem naprej. Samo opazujte, kako teče. Zdaj bom zaenkrat pol minute tih, samo toliko, da vidimo. Čakajte, samo moment. Se pravi, tudi ta položaj, ne zdaj, ko sem ga ostavil, ne, nihalo gibane noge je tisto, ki prenaša gibanje v smeri naprej. In če je njegovo nihalo, recimo v tem primeru njegova desna noga, ni sproščena v smeri gibanja naprej, ko prehaja noga tja, kamor bi mogla iti, se pravi naprej, bo celotna teža telesa bila v prvi vrsti obremenjena v bokih. Zakaj? Ker če je ta tukaj, ki imamo boke, in ko je ta noga, zdaj, ki je kratka ročica, je to ful dobro, zaradi tega, ker je hitri moment, če pa dolga ročica, če bila njegova peta v tem položaju nižja, pomeni to, da bi to nihalo ful preveč časa in hkrati energije ne porabilo, da bi šlo v smeri naprej. Ok. Zelo elastično gibanje, zelo sproščeno gibanje. Da vidimo naprej še malo. Ok. Tle se bom sam sekundo, da ga najdem. Moment. Zelo pomemben faktor pri teku, ne, je oscilacija gibanja. Kaj ne bi to pomenil? Oscilacija gibanja pomeni to, da gre za tempo elastičnega odbojanja, odbijanja naprej. Če se zapisujete zradne informacije, se zapišite to, da je tek pliometrično gibanje. Kaj ne bi pliometrično gibanje pomeni to, da se odbijamo od tal. Druga pomembna informacija pri teku pa je, da je tek enonožno gibanje. Zakaj enonožno? Zato, ker ena noga je vedno edina noga v stiku s tlemi. Ta noga je tudi tista, ki prenaša gibanje telesa v smeri naprej. Ta noga potem tudi postane odrivna noga.
tista druga noga, ki pa ni v stiku s slemu, v stiku s slemi, pa prehaja v gibanje v smeri naprej. In zdaj, če mogoče dam kakšno sekundo nazaj, pa si samo to pogledajte, kaj sem s tem hotel povedati. Ena noga je na tleh, druga noga prenaša gibanje naprej. Zdaj, če pogledamo še enkrat, tudi rad se vračam korak dva nazaj, zato ker želim, da res dobro zastopimo te stvari, ki so pomembne pred vrhunskih tekači. Ena noga, njegova desna noga, je tista stojna noga in ta stojna noga je tista, ki prenaša gibanje naprej. Njegova leva noga je bila prej stojna in hkrati odrivna, zdaj zamašna in prehaja v smeri naprej. In to, kot sem že prej povedal, kratka ročica nihala povzroča hitrejše gibanje v smeri naprej. Ok, pa gremo dalje. V tem delu, ko on zdaj razlaga, se verjetno slište, če ne slište, govori o položaju stopala. Položaj stopala je pri teku res zelo pomemben. Zakaj je pomemben? Zato, ker je stopalo edini del na telesu, ki je v stiku s tlemi. Polemike, tek po petah, tek po prstih, vsi vemo, da je ful lažje teč po petah kot po prstih. Zakaj? Ker pač sem že prej omenil, da stopimo iz svojega težišča, nogo brcamo naprej, peta je prva v stiku s tlemi in se zaustavljamo. Dejstvo pa je eno, ne, da če želimo teči dobro, moramo izboljšati ne položaj stopala, pa da bomo zdaj tekali iz pet na prste, ampak da bomo izboljšali pozicijo gibanja nog. Zakaj? Ker če bo njegova noga, zdaj v tem primeru, ker tle vidimo, ne, recimo to je šins, to so pokostnice, golenica, recimo rečemo, da bi bila njegova noga usmerjena v to smer, kar pomeni, da prvi stik stika s tlemi bi bil s peto, in potem celotna horizontalna sila, ki vpliva na njega, ga zaustavlja. Zato je ful pomemben podatek pri teku ta, da je najbolj ekonomično in hkrati tudi varen tek tisti, ko pristajamo na, ki je kamera, okay, ko pristajamo na blazince in potem na pete. Ne izključno samo na prste. Zakaj ne? Zato, ker pri daljših tekih, večino tistih, ki me zdaj poslušate, verjetno tečete daljše teke, je ful pomemben faktor petni del, ki deluje kot blažilec pri teku. Če je peta prva v stiku s tlemi, ne deluje kot blažilec, če je peta druga, v tem primeru, če so to tla in če prije sredina stopala, prva na tla in potem, če upoštevamo še center mase, do katerega pridem še do njega v videoposnetki, boste razumeli, zakaj je peta pomemben odbojni faktor gibanja v smeri naprej. Ok. Ja. Položaj, tle razlaga položaj bokov glede na, oziroma pardon, položaj noge glede na bok, ne. Zdaj vam kažem dva vrhunska tekača, pa bom na hitro še pokazal Usain Bolta, zakaj on je šprinter, tukaj njega gledamo na 800 metrov, v bistvu razlika je ta, da seveda on teče počasnej, ta, kaj že to, David Rodiša, ampak pomembno je to, ne, da Bolt zaradi inercije hitrega gibanja vrtenja kroga, ki sem ga prej omenil, kroženje z nogami, on zahteva večjo moč, večji naklon, in hkrati tudi zaradi tega mora noga njegova ful hitrej prijeti nazaj in tudi bližje centra mase. Ko govorimo o centru mase je pod tole piko direktno vertikalna linija spodi. Bližje centra mase, ko noga pristane, idealnejše tečemo, manj težav imamo, manj problema imamo, boljše ekonomičnost, razvijamo hitrejši, postanemo in tako dalje. Če pa vse tečemo izven svojega težišča, kar se pri mnogih tekače dogaja, potem pa prije do bolečin kolen in tako dalje. Ne? Ok, grem dalje. Ok. Tukaj govori, overstriding dejansko povzroča prevelike sile na sklepe.
Sami verjetno imate kdaj kakšne težave s sklepi. Zakaj? Sklep je pač kost, mišice so tisti, ki jih varujejo in če upoštevamo overstriding dolge korake, potem začne trpeti gleženj, ustavi se v kolenu, vpliva na boke, potem ta bok, ki se sila prenese na njih, useka še na hrbet, potem, ker dejansko trupa nimamo dovolj močnega, se bomo usločili nazaj, rame bomo dali naprej, glavo dali naprej in bomo padali v nek nevaren položaj. Zato je to pomembno, da razumemo ta biomehanski del teka, ki usklajuje dejansko bolj varen tekaški korak. Okay. Tukaj bi se še ostal za par sekund nazaj. Dajte sam pogledati zdaj na tem posnetku. Gibanje nihala, ko zapusti stik noge v zadej, ki prihaja naprej. Poglejte ta sproščen gib. In ta sproščen gib je tisti, ki njemu dovoljuje, da lahko tudi tako dobro in tako tudi hitro teče. Zelo sproščeno. Ok, to je to. Cool, to je bil zdaj uvod iz tega 800 metraša. Da pogledam, kje sem ostal. Ne vam ne bo težko vsega zapomen, ful lažje bo potem na videoposnetku od rekreacijske ciljne skupine. Nakratko se bom ostal, tukaj nekaj stvari sem že povedal. Zakaj ne teči po petah? Zato, ker prvič, tek izven težišča telesa. Vse, kar je stran od našega telesa, te obremenjuje. Dolga ročica je predolga, prevelike sile so. Če tečemo po petah, bi rekel, da je tudi faza leta predolga, predolg časa smo v zraku. Zelo enostaven kmečki primer je, če imam dva kamna v roki, oba kamna sta enako težka. En kamen vržen 2 metra v zrak, drugega vržen 3 metra v zrak. Večja sila pristanka bo imel seveda tisti, ki ima 3 metre in to jasno pove, faza leta je, ko je telo ni v stiku s tlemi in če je faza leta dolga zaradi predolgih korakov, zaradi neaktivnih korakov, potem peta prleti v tla in se cel sistem poruši. Druga zadeva, ni mogoča uporaba elastične energije, zopet ista scena, dolga faza, noga pred sabo, ne more biti elastike, ni mogoča uporaba zadnje verige mišic, se bom ustavil potem pri videu. Predolga faza leta ni odboja preko stopala, ker pač ne more biti, stopalo je celo stopalo, ne, če je peta je prva, enostavno ne moreš uporabljati tako imenovanega roll-out efekta. Sam sekundo vam pokažem, sicer nima superge, ampak imam, a se vidi, ok, natikače, ne. Roll-out efekt je, če bi zdaj jaz svojo supergo dal v ta položaj, to je roll-out efekt in tukaj na tem srednjem delu stopala je tisti blažilc, ki lahko prenese silo gibanja našega telesa naprej. Če peta prva ni variante, ki udar tja, potem udara s prsti naprej. Če si pa ves čas po prstih, kar marsikdo tudi misli, da je ful varan tek, je pa problem ta, da če tečemo ves čas po prstih, ogromno ljudi ni zmožnih teč po prstih, zakaj ne, ker so mogoče pretežki, nimajo dovolj dobro okrepljenega vezivno mišičnega tkiva, nimajo dovolj močne tetive in nastane problem. Šprinterce, recimo jaz sem bil šprinter, so narejene do 400 metrov brez pete in tam ne rabiš teč po prstih, pardon, po petah, kar je več, je peta nujna in tudi zaradi tega je treba vedeti, da če kupujete neke športne copate, jaz sem zagovornik tega, da naj bo raje majčkem bolj blažen, kot pa tisti manj blaženi, še posebej, če niste vešči dobro tekači, če tečete dlje časa, je pa fajn imeti tudi včasih manj blažene za kakšne krajše razdalje, mogoče kakšne tehnične teke na mehki podlagi, mogoče na tartanu, zaradi tega, da lahko nogo boljše čutiš. Še bolj pikan je pa je ta, da dajte stran superge, pa pejte na travo, pa tam delite tekaške vaje bosi, pa boste naredili veliko več koristi, ki pa kupovati samo nove superge, zato da boste vi bolj tekali.
Ne morem iz svoje kože, pač stvar je taka, govorim čisto iz svojih izkušenj in mislim, da je kar ta prava stvar, da pač se pove določene stvari, ki so na mestu, zakaj ne sam novih superk vaš čas uporabljati, dajte malo pogled in poslušati te stvari, ki vam jih zdaj razlagam, ravno zaradi tega mi je interes, da boste pač vi enostavno boljši tekači. Predolgo fazo sem povedal, koleno trpi, ja, koleno trpi seveda zakaj. Recimo, da bi vam zdaj rekel, dajte narediti počep, pa približno vsi razumemo, kaj počep je. Pri počepu nas učijo, da ne smejo kolena preveč naprej, koleno lahko gre malo bolj naprej, ne sme pa prekomerno sploh preko prsto, če smo preveč obremenjeni, ampak zgodi se ravno to, če je peta pred težiščem, pa prva v stiku s tlemi, se zgodi to, da potem seveda je prva, se potem boki znižajo in koleno potisne naprej, bom pokazal na posnetku, nisem pozabil in zaradi tega lahko tudi prihaja do obremenitev pateralne vezi, do obremenitev sprednje verige mišic in hkrati do nezmožnosti elastičnega gibanja. Ok, cool, malo bom samo vode spil. Upam, da vam je zanimiv, da ni preveč zakomplicirano. Darko, živjo, tudi tep, vidim, da si se prijavil, Simon je tle. Ej, ful vesel sem, koliko nas je? 94. Noro, to mi je to, toliko šeč. Zakaj? Ok, tek po prstih. Druga stvar je, če ne bom tekel po prstih, pardon, če ne bom tekel po petah, bom tekel po prstih. Ja, res je, ali pa tudi ne. Zakaj ne? Če pogledamo tega tekača, ne? Zdaj, na levi, upam, da vidite, na levi je tekač, ki teče izključno po petah, se pravi, ima overstriding, predolg korak, vidi se, da bo pristal točno na peto. Oba tekača, oziroma ta vaš levi, ta v beli majci, je v fazi leta, kar pomeni, da še ni v stiku s tlemi, jasno je pristanek na peti. In čim bo pristal, se bo tudi njegova teža znižala. Obremenila bo peto, koleno bo šlo naprej, tako kot sem prej razlagal, on se bo usločil v ledvenem delu, naredil bo fleksijo, se pravi, se bo znižil v kolku in ne bo mogel teči. Bisten problem po mojih izkušnjah je ta, da če ne bom tekel po prstih, bom pa tekel po petah. Ja, zdaj si pa predstavljate tega tekača v beli majci, da bi mu rekel, recimo, da mu ime Miha, dej v tem položaju sam špičko nared, ne? Se pravi, iz tega položaja, dej nared prste, da naprej. A bo kaj spremenil? Ne bo spremenil. Stvar bo ista, sam zaradi tega, da ne bo pršel na prste, bo na peto, bo pristanek na prste. Kaj pa je rešitev? Rešitev je pa ta, da tega Mihata začnem uporabljati zadnjo verigo mišic. In tako imenovani overstriding, ki sem ga prej navezal na gibanje hoje, ko nogo brcamo naprej, gre za ekstenzijo kolena. Pomeni, da če to koleno, ga bom ekstenzil, bom raztegnil ga, stegno svojo vlogo naredi in pristane na njega. Torej, kontra od ekstenzije je fleksija, glavni fleksori so zadnje lože in pa zadnica, ki sta tudi najbolj pomembni tekaški mišici. Stegenske mišice rabimo imeti, seveda da ja, zaradi dobrega prenosa teže naprej, rabimo tudi zaradi varnosti samega kolena, rabimo tudi zaradi stabilnosti kolena na tleh, ampak zadnja veriga je pa tista, ki sproži elastiko gibanja v smeri naprej. Tretja točka. Peta deluje pri teku kot zelo pomemben blažilec, sem že prej omenil. Seveda jasno je, če bom preletel direkt na rob pete, kaj kost, ni blaženja. Ko pa bom upošteval dejavnik tega, da bom njegov dolg korak približal njegovemu centru mase, to je pa tukaj, in vsi imamo isti center mase na sredi našega telesa, razlika sam ta smo malo manjši, višji in tako dalje, je pa fora ta, da bom začel pristajati na prednji srednji del stopala in potem peta odigra svojo ključno vlogo blaženja prenosa gibanja v smeri naprej
In to je tudi zato pomemben, kot sem prej rekel, če uporabljate, mislim, ko uporabljate športne copate, ne premalo blažene, rajš mečkam več, pa seveda ne preveč. Cool. Napaka pri učenju teka po prstih, četrta točka, ne upoštevam biomehanike gibanja, ves čas isto razlagam, bom se premaknul na naslednji slajd, da še par stvari povem, potem gremo pa kar na video vsebine, ki vam bodo tudi malo bližje in ful bolj jasne, ker je tam stvar še malo bolj vidna in lažje razumljiva. Zdel se mi je pomembno izpostaviti vertikalno pa horizontalno silo. Vsi razumemo, da vertikalna je tista gravitacija, ki nas potiska proti tlom. Horizontalna sila je pa tudi pomembna, zakaj? Da, ker vpliva na naše telo, sploh na telo tekača, ki nas lahko zavira ali pa odbija v smeri ali pa odriva v smeri naprej. Če se zakrata kot čas ostavim pri vertikalni, imenoval sem jo vertikalna zaviralna sila. Zakaj? Zato, ker nas potiska v smeri proti dol. Pač taka sila je, je pa tudi zelo dobra, ko jo pa znamo uporabiti zaradi boljše tehnike teka, zaradi krajših korakov, zaradi lepšega tempa, zaradi boljšega vrtenja gibanja nog, zaradi boljše biomehanike gibanja, zaradi boljšega položaja stopala, zaradi boljšega uporabe pet, zaradi boljše verige zadnjične mišice, potem pa ta naša gravitacija postane ful učinkovita, ker nas začne odbijati v smeri naprej. Če pa vse to ne počnemo, dolgi koraki, peta, neuporabljen zadnje verige, je pa jasno, da nas začne zabijati nazaj in enostavno ne moramo nikakor teči. In potem se tukaj še upošteva ta horizontalna sila, ki je na nek način tudi zelo pomembna za razumevanje. Če delamo dolge korake, se brenzamo, če delamo preko pete, se brenzamo, ko pa enkrat uskladimo vse te štete lastnosti, ki sem jih ravno kar naštel, je pa stvar jasna, če si za lažjo predstavo date, imamo globus in stopite na vrh globusa in bi vam rekel, probite izpodrivati globus, vi bi ostajali na mestu, globus bi se pa začel vrteti. To je na nek način zelo podobno gibanje vrhunskega tekača, ki izpodriva zemljo, ki je sicer velika, kakorkoli, ampak da si boste lažje predstavljali tla nazaj in se pomika naprej. Zato sta te dve horizontalna pa vertikalna sili zelo pomembni, saj to, da jih osnovne stvari razumemo. Hkrati bi še povedal pri vertikalni, če skačemo preveč v zrak, če je dolga faza leta, če ni elastičnosti gibanja, če se ne znamo pravilno odbijati od tal, potem je ta vertikalna sila ful preveč nevarna, ful preveč obremenjujoča in enostavno ni varna za daljše teke. Zelo po najbolj enostavni logiki razmišljanja je treba delati na tehniki, ki je ona glavna, da lahko te stvari potem tudi prenese v točko 3, elastičnost pa amortizacijo. Kaj je sploh amortizacija? Jasno je, da amortizacija pomeni amortiziranje našega gibanja. Da vam recimo moj primer, zelo veliko sem na DH kolesu, downhill, tam imamo amortizer, ne? Spredaj amortizer ima vilco, levo pa desno, oziroma desno pa levo. In če hočem jaz izkoristiti amortizer, ga moram pritisniti dol pa spustiti stran. Amortizer je, ne glede na to, kakšen bo, če ga bom jaz pritisnil, pa da bom zategnjeno nazaj vračil, sproščil njegovo energijo, bo moje gibanje neamortizirano. In tudi recimo, ko se pelam po nekih koreninah, moram biti zelo flow, zelo sproščen, zelo elastičen, samo upoštevati moram njegovo reakcijo. In to je isto tukaj. Amortizacija je tisti moment, ki se zgodi, ko začnemo poslušati svoje občutke v telesu. Zato vam svetujem, dejte, če greste teč, dejte stran slušalke, glasbo in tako dalje in poslušite svoj odboj. Zakaj? Zelo enostavno je, če bi vam dal dva primera teka, tečte najbolj trdo, kolikor lahko, tečete preko pete, prbite peto tla, verjemite, da boste čutili tam neamortiziran gib. Če bi vam pa rekel, probite slišati svoj tek, v smislu tega, da ste bolj sproščeni, da ste bolj tihi, da bolj božete tla, bo pa ta amortizacija tista, ki bo
naredila piko na i in to usklajevanje gibanja, ki je to za gibanje zelo, zelo pomembno. Pardon za tek. In če pogledamo tukaj na tej sliki na vaši levi, to je ravno to, ne? Nekdo, ki teče z dolgimi koraki, to je ta fant v rdeči majci, se zgodi ravno to, da ga ta njegova horizontalna sila, ki je tudi rečen zaviralna sila, potem ustavlja in se celotna njegova veriga začne podirati in ni nobenih teh usklajevanj, elastičnosti, bla, bla, bla. Ok, da ne bom predolg. Slika na desni strani, hip, upam, da vidite, kaj piše. Tle vzade, jaz bom šel nazaj na sliko, tle, ki ima večjo, v glavnem, tle piše hip extension, knee extension, pa položaj stopala. Ne? Glavne power mišice šprinterjev, pa tudi glavne power mišice dolgo progašal, so zadnje verige. Zakaj zadnje verige? Ker ona potisne, zdaj pogledajte tale gibanje, pardon, ni to premica, ampak krvina je. Tale krvina je tista, ki sproži elastičnost. Ta krivina je tista, ki sproži elastičnost in potem upošteva faktor gibanja v smeri naprej. Če kakšno vprašanje vmes, lahko kar spodaj napišite, upam, pa ne predolgih vprašanj, please, kakšna taka kratka, da vam lahko potem še na koncu odgovorim. Preden grem na video posnetke, bi vam pokazal se Usain Bolta, ki ga vsi poznamo. Meni je on pač ne idol, ampak eden izmed šprinterjev, ker sem ga tisočkrat pogledal in sem probal razumevati, kako on teče. Tle bo zadeva mečkan drugačno, kar se tiče 800 metraž, ampak vse je ful pomembno to, da bomo videli sploh recimo, kako ima on položaj bokov, kakšen ima, pogledajte, kako bo pristal, kje bo njegova stična točka stopala, se pravi, da ne bo predolga, kako se bo druga noga, v tem primeru je njegova zamašna, noga vračala v smeri naprej in tako dalje. Sam da vidim. Zdaj sam pogledajte, ne. Faza leta, on je še v zraku. Se pravi, če bi on ne bil tako močen, ne bi mogel zaradi te svoje moči in hkrati hitrosti ohranjati gibanje, kakršen je, in bi se znižal v bokih in bi seveda približil težo, bližina stopala stika s tlemi. In bo njegovo stopalo bo zdaj že na tleh. In faza leta je tista, ki omogoča maratoncem, pa se pravi dolgo progašem, pa šprinterjem, možnost približevanja noge bližje težišče telesa. In to je ključna stvar. Bližje težišče, ko smo, lažje, boljše tečemo. Seveda, najbolj idealno bi bilo, ampak to velja bolj za šprinterje, da je njegova noga čim bolj pri centru. Zakaj? Ker potem ni zaviralnih sil. Dlje, ki je, zaviralne sile so, bližje, ki je, zaviralnih sil ni. Ok. Zelo pomemben faktor, recimo tudi tle, če pogledate samo njegovo delovanje stopal, še enkrat bom dal, sam pogledajte stopala, kako stopala odrine nazaj. In to, kar sem prej razlagal, da če bi bili na globusu, bi ga izpodrivali nazaj, to je to. Njegova zadnja veriga naredi tist, kar mora narediti, da ga lahko potisne naprej. Še enkrat pokažem. Odrine, bum. Sproščeni halo se vrača v smeri naprej. Hop, zelo sproščeno. Da landing, ne? Ok. Njegov pristanek, foot landing, seveda je šprinter, njegova peta ni in ne bo v stiku s tlemi. Torej, zaradi tega, ker je šprinter, je njegov cilj ta tudi šprinterca, šprinterska šprinterca je zelo trda, je ne moreš ukriviti zaradi toliko močnih sil, ki nastanejo, ampak pogledajmo samo, kam je pristal. Tle tudi on razlaga, če bi pristal še malo bliže svojega centra, bi verjetno bil še toliko hitrejši, ampak njegov vrhunski svetovni rekord je 9.85, kar je še vedno velik poklon. Skratka, je njegova masa čim bolj pod sabo, rahlo, tudi njegov, bom rekel, da ne bom se zmotil, zelo pomemben preteku je mišična prednapetost. Kaj ne bi to pomenil? Evo, tukaj imam elastiko. Stiffness pa elastičnost sta dva zelo pomembna elementa preteku. Se pravi, zdaj je elastika sproščena.
ni aktivirana, ni uporabljena. Ko jaz elastiko predpripravim, zdaj bom malo raztegnil, je predpripravljena na neko silo energije, inercije. In zdaj, če bom elastiko spustil, se elastika seveda raztegne in to je to. In ta prednapetost je tudi v tem stiku, zdaj, ki on še ni v, oziroma že je v stiku s tlemi, ni popolnoma iztegnen, ampak se njegova mišica ravno prav prednapete, da bo lahko preko prenosa sile gibanja v smeri naprej se sprožila elastika in ga potisala v smeri naprej. A vi slišite to, kar on govori? Ne mi samo ena piše. Prosim. Ne, če nobene sliši. Ok. Tukaj, zdaj. Ground contact, se pravi, stični čas stika s tlemi je zelo pomemben. Ni slišati? Ok, ne, ne, ne. Ok, pa moram zraven razlagati. Ok, cool. Se pravi, v tej fazi, ko on zdaj razlaga, govori ravno o temu, koliko je čas stika s tlemi pomemben. Dlje časa, ko smo na tleh, počasnejši smo, manj časa, ko smo na tleh, hitrejši smo. In zato je pomembno vedeti, da tudi kakšen kontaktni čas bomo uporabili pri daljših tekih, ker niste šprinterji. In pri daljših tekih je treba delati hitrejši kontaktni čas zaradi boljše frekvence tempa in kadence teka, do katerega seveda še pridem. A mene slišite, kaj jaz govorim? Ali tudi ne? A mene tudi ne slišite? Halo, družba, me slišite mene, kaj jaz govorim? Ali govorim že pol ure v prazno? Grega? A me slišite? Aha, ok, Dejan, cool, hvala. Sem se že ustrašil, da pol ure govorim. Hvala, Miha. Da že pol ure govorim v prazno. Ok, se pravi, tle govoril o kontaktnem času, ki je pomemben zato, da lahko prenese silo gibanja v smeri naprej. Bene mi, hvala. Ok, se pravi, njegova, tale, svetlo zelena točka, njegov center mase, ta svetla je pa tja, kamor bi on pristal. Prej sem že rekel, če bi pristal še bliže svojega težišča, bi bila zadeva še bolj idealna, ampak kljub temu, toliko da razumete, zakaj je pomembno, da pristajamo čim bliže centra mase, zato ker potem postanemo hitrejši in vse stvari, ki sem jih že večkrat ponovil. Ok. Grem naprej. Sam moment. Sam sekundo, da ga najdem. Ok. Tlega bom ustavo, ne? Hip extension, hip flexion, se pravi, ekstenzija kolka pomeni, ko se bo kolk raztegnul. V tem primeru njegov desna noga bo prišla do ekstenzije, njegova leva noga gre pa v fleksijo. Tukaj naj podaram eno stvar. Alergičen sem, ko učimo ljudi teč, dviguj kolena in tekel boš boljše. Ni res. Zakaj ni res? Zato, ker če dviguješ kolena in ljudi utečeš, učiš teč samo z dvigovanjem kolen, se bo gibanje v smeri gor in dol povečevalo, s tem se bo tudi, bolj bomo prebijali tla. Druga stvar pa je, dvigovanje kolen je fleksor in vpliva na to, da ekstenzorjo ne uporabljamo. Treba je vedeti to, dobra ekstenzija kolka oziroma dober odriv v pravem položaju noge, v tem primeru, če odrinemo, če gledate miško, če odrinemo čim bliže centra in njegova desna noga je odrivna, je povzročila nihalo njegove leve noge v smeri naprej in to je fleksija kolka. Fleksori so pomembni, da ne bom rekel narobe, ampak ekstenzija povzroči fleksijo in ne obratno. Fleksija, izključno dvigovanje kolen, je najbolj pomembno v fazi šprinta, v fazi štarta, da to lahko potegne svojo telo ven in potem prije do kroženja gibanja nog. Okay? Tako, da boste vedeli, zakaj so zadnje verige pomembne in zakaj je treba tudi toliko več krepiti, ko samo sprednje. Ok. Sam da vidim, tle se bom še ostavil na 7.27, kaj je še ena stvar. Sam sekundo, 7.27.
Aha, samo še moment. Tole še malo. Evo, to je to. Če si drugega ne boste zapomnili, si probite zapomniti danes to, da je naklon telesa ena izmed stvari, ki tekaču res ful pomaga. Zakaj? Ko smo nagnjeni, ne pod takim kotom, kot je on nagnjen, ampak ko se nagnemo naprej, se inercija gibanja začne gibati v smeri naprej. In pri teku je treba ohranjati ravno pravi, primeren naklon, ne prevelik, zato da inercija prihaja. In ko ga ohranjamo v smeri naprej, je potem tudi veliko težje potiskati nogo pred seboj, ker bomo čutili, kaj je ustavljanje. Zato je poleg naklona pomemben to, da tega ustavljanja ne čutimo, ampak čutimo odbijanje. In to je tista stvar, ki je pri teku res pomembna, da očutimo naš naklon telesa, ki ga rabiš imeti, da lahko premikaš svoje telo na smeri naprej. Pri Usain Boltu je bilo kot 22%, on je še vedno v stiku s tlemi. In zdaj si predstavljate, recimo, za občutek, to je tak naklon, če bi vam rekel, ali pa če bi imel enega pred sabo, pa bi rekel, daj se naslon na mene, jaz bi se mogel ful pomatr, da bi te zadržal. In zdaj, Bolt s takim naklonom teče, samo zato lahko, ker je tako močen in hkrati to hiter, da ta naklon svoj lovi. In dejansko pri teku je vedno stvar taka, da moraš ti svoj padec ujeti. Ker pa tečemo na robe, oziroma ker tečemo preko pete, se pa tečemo zato, ker peto damo naprej, da ne pademo na nos. In to je cela znanstvena fantastika v teku, ki sem jo samo v 10 letih 1000krat že probil in mi je jasna in zato tudi želim vam te stvari povedati, da boste res razumeli bližje centra, naklon, prave mišične skupine in je tek bistveno lažje, kot pa če ves čas počnemo samo napačne stvari. Ok, to je to, zdaj pa gremo na najbolj zanimiv, pa verjamem, da je bilo že tudi to dosti zanimiv, sam da najdem, na primere, aj še kaj tazga, kar bi vam pokazal, te samo moment, trda, ne, to je to, ok. Na primere tehnike teka pred, med, po. Evo, tlele imam eno, Irena po, Irena pred, samo moment. Verjetno vidite, ne? To je ena zelo moja dobra prijateljica, ki se mi, njo sem izpostavil tudi zaradi tega, zelo vzdržljiva punca, lahka punca, preteče veliko, ona je bila včasih, mislim, da je bila tek na smučeh. In ker je trenirala tek pri smučeh, bomo še zdaj po fazah. In zdaj bom večkrat se bom ustavil pri fazah, da boste res videli, kaj hočem povejati. Ne? Ok, se pravi, gremo od začetka. Me slište, upam, da me slište, pa upam, da se tudi dobro vidi. Lahko mi lahko še en komentar, sem to, da bom vedel, da se dobro vidi. Hvala. Ok. Ona je zdaj v fazi leta. Njena leva noga, torej njena leva noga je ful dolgo zadi. Njena desna noga je ful dolgo spredi. In zdaj, ker bo ona v fazi leta, bo pristala na tla. Cool. Ok, Primož, hvala. In zdaj, ker pogledamo, ne? Ona je pristala ful iz svojega težišča naprej. Čaki, sam to vdesesno bom zmotil, da bom lažje pokazal, ker moram imeti po frejmih. Da vidimo takole. Ok, cool. Se pravi, zdaj je v fazi leta. Pristaja, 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 puf. Prvi stik je stik s tlemi. Grega, hvala ti. Lep pozdrav. Prvi stik stika s tlemi je ne prsti, ni sredina stopala, ampak so, je peta. In ker je peta, seveda smo rekli, na njo vpliva horizontalna sila, ki jo zaustavlja. In potem prej sem rekel, glejte zdaj na položaj kolena, osredotoči se na kolen, kako se bo ona v kolenu znižala. Tam, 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 evo. Zdaj pa recimo, če ste doma, pa lahko sami probate za foro, da boste čutili ta občutek, kaj vam hočem razložiti, dejte vstati, pa stopite na, sam da pomislim, dejte vstati, pa date, pejte v položaj spadnega koraka, se pravi, ena noga date, recimo desno noga date naprej, leva noga je v zadi, pa probite ful potisem desno nogo, torej desen kolen, desne noge, ful naprej, pa še obremenite ga. Probite se obremeniti težišče, date naprej, pa boste čutili v kolenu, v pateralni vezi, ful eno neprijeten občutek. In to je to. In zaradi tega nas tudi potem kolena recimo bolijo, ker se ta pateralna vez,
ki se nahaja tukaj, ful prerastegne in nas boli. Ona ima recimo to prednost, ker je dosti lahka in teh težav verjetno nima, ampak kljub temu pa velik teče, tako da njeno vezivno tkivo je že kar dosti ukrepljeno in netrenirano, ampak kljub temu boste tudi videli razliko, ko sem jo naučil, boš teč, kakšna je bila sprememba. Ne? Torej, gremo še en korak nazaj. Se pravi, faza leta, pristanek, torej, zdaj njena desna noga je faza pristanka, njena desna noga bo faza prenosa gibanja. Okay. Je zdaj prenaša gibanje. Prenaša. Zdaj se, vidite, koliko se je znižala v kolenu. Da boste še lažje videli, probite gledati njeno višino glave. Magar si predstavljate v zadnji, ko so drevesa, koliko je visoka. Zdaj pada, bum, pade. Cool. Faza prenosa, faza naklona. In zdaj poglejte, zakaj ne dvigovanje kolen pri teku je glavno, zato da bomo tekli boljše. Ni res. Ravno zaradi tega njena faza desne noge, ki prihaja v fazo priprave, poglejte, ko gre koleno gor, ko se tudi njena višina zviša. Ki se seveda mora zvišati, zato da fazo leta lahko hraniš, ampak ona naredi totalno ekstenzijo v koleno. In ta ekstenzija je problematična in ta položaj, oziroma to napako, do zdaj sem naredil po moje že več kot 300 sešnov ali pa 400 sešnov stekačev, večina ima te probleme, večina to. Kaj enkrat odpravim tale, jaz tem upravim zvonček, ki za cingla, oziroma ga potisnem naprej, kont on ali pa tekač to popravil, se stvar bistveno bolj spremeni. In potem je še drugi problem, ko uporabljamo ta zvonček, tek je nihanje, ne? Okay. Da si boste lažje predstavljali tehtnico, ne? Čakaj, sam da ga nam, evo, bum. A vidite miško tla gor? Sam to mi, ne mi daj, da vidite miško, ko kažem, prosim. Vidim miško, ne vidim miške. Okay. Upam, da vidite miško. V glavnem, miška, ne? Tle kažem z miško, vse, kar je stran od centra telesa, naj si bo spredaj ali pa za njo, obremenjuje tehtnico gibanja. Ok. Če ne vidite miške, dajte prosim vstati, pa res dajte vstati, da boste razumeli, kaj vam hočem povedati. Vstanite, stojite na obeh nogah, ste zravnani in zdaj vam reči, zdaj pa desno nogo povlečite k sebi do pravega kota, koleno je, noga je pokrčena pod sabo. Se pravi, desno nogo, stojimo, desno nogo damo do pravega kota in jo držimo pri sebi. Zdaj pa isto desno nogo stegnete v istem položaju, da bo noga stegnjena. Kaj boste ugotovili? Da se boste mogli nagniti nazaj, zaradi težišča, seveda. Ne? In ta gibanje, ki zdaj vam razlagam, ok, ne vidite miške, ampak vsem probati to vaj, da boste razumeli, kaj vam razlagam. Ko stojimo, evo, ko stojim, evo, zdaj me vidite, ne, kada nogo stegnem, zdaj sem zravnan. In zdaj, če jaz nogo stegujem naprej, se bo mogel nagniti nazaj. In to je problem, če je noga pri teku stegnena, pa kar teče naprej, se bo mogel vrniti nazaj. In to je problem teh dolgih korakov, kar se tudi pri nej vidi, ker bi teža gibanja bi mogla iti naprej, dolga ročica spredaj pred telesom, potegne telo nazaj in nisi nič naredil. Ista stvar je, če potegnemo zadnjo nogo nazaj, treneri RDL vaje, veste, kjera je, ne? Če bom dal nogo iz tega položaja, vidite, če bom dal nazaj, se bo mogel nagniti naprej. In zdaj si predstavljate, da ta moja noga niha tako in se vse zgibam v nekem neusklenem gibanju. In zakaj ni to dober? Zato, ker telo, trup, mora biti paraven. In ko enkrat približamo nogo sprednjo, bliže centra težišča, potem je tudi bistveno lažja stvar, ker ni tega nihanja in nagajanja telesa izven svojega gibanja. Zelo enostavno. Ok? Sam glejte, zdaj to, kar že malo bi razumel, dolg korak, pristanek, faza leta predolga. Ok, da vidimo, kaj smo pri nej popravili. Irena po učenju, sam da vidim. Aha, evo ga.
vidite, ne? Kaj je že naredila? Bliže centra mase, stopala, bom šel po frejmih, zdaj sam pogledajte še enkrat. Ok, gremo od začetka. Ok, faza leta. Če bi prej primerjali, je bila njena noga bistveno preveč pred njo. Faza pristanka in je tudi njena noga bližje centra mase. Tudi koleno je zaradi tega manj obremenjeno. In ker je bližje centra mase, bo tudi njena desna noga, ki se vrača iz smeri nazaj v smeri naprej, imela krajšo pot. In to je ključ. Če je predolga ekstenzija noge vzadej, v tem primeru recimo, da boste lažje razumeli, če je leva noga preveč dolgo vzadej, je preveč dolgo vzadi zaradi predolge desne noge spredaj. In ta dvokorak, ki je predolg, potem vpliva, da mora biti vse predolgo in ne, enostavno ni, tako se ne teče. Ne? In ona je naredila ravno to, ker je skrajšala težišče, je pristala bliže centra mase, tudi njena noga, ki v tem primeru leva, se bistveno lepše vrne nazaj, počaka na padec in pristane direktno na sredino stopala in peto. In zdaj vam kažem, prvi stik stika s temi niso prsti, ampak so blazince, drugi stik stika s temi so pa, je pa peta. Evo, in to je ta blaženje, ki ga pri teku rabimo imeti. Verjetno dobro vidite, kaj prav ostalam po frejmih in to je to. In peta je zaradi tega faktorja, ker sem približil težo centra mase pristanka telesa, njene noge bliže nje, je lahko uporablja peto in tudi potem fazo padanja. In to je ta faza padanja, ki sem prej pri Boltu povedal, faza padanja, faza padanja, faza padanja, faza odriva in faza leta, faza pristanke, faza prenosa, faza padanja, faza odriva in tako dalje. Ne? Sam da vidim unega fanta vzadi. Ok, un fant vzadi sicer nekjer tekače, ampak pogledajte, recimo tudi pri njemu, koliko se zniža v bokih. Kolena ful potisne naprej, usede se na boke, preobremeni, prerastegne tetivo in ne more, oziroma ne teče najbolj optimalno. Cool. Gremo na še en primer. Sam da vidim. Pred učenjem Ervin. No, pa da vidimo Ervina. Ok, vidite, ne? Standardna zgodba je ta, da delajo predolge korake. Ker si reče, vse bom šel teč, super, ne? In potem tečejo, kot tečejo. Ok, gremo po fazah. Ok, faza leta. Ok, zdaj imamo še enkrat faza leta. Pa pogledajmo, ne? A vidite levo nogo, kako se je odprla? Faza pristanka. In ta del, bom rekel točno kdaj. Evo, zdaj pa zdaj. To je neizkoriščen del, popolnoma neizkoriščen del. Zakaj? Ker jasno je, če bomo tekli v smeri naprej, pa dal nogo pred sabo, pač pristali bomo tako ali pa drugačno nogo zaradi gravitacije. Ne? In to, temu se reče neaktiven tekaški del, ker se pač čakamo, da se nekaj zgodi. Pristali bomo po vsakem primeru na nogo in se pač potisnemo preko ne naprej. In to je njegov neaktiven del. Pristane na peto, se spet njegova noga je preveč stran od njegovega težišča, mogla bi biti malo bližje, faza prenosa, faza padanja in spet se bo naredil zvonček, faza neaktivna in pade. Še ena stvar bi tukaj poudaril samo moment, da se boste lažje predstavljali. Ok, dajte se osredotočiti samo na desno nogo. Pozabite na levo in imejte v glavi ves čas, prosim, da je tek eno nožno gibanje. Torej, gledamo izključno njegovo desno, to je zunanja noga. Ok, desna noga je zdaj v stiku s tlemi, je raztegnena, ker, oziroma ko je nekaj raztegneno, se mora tudi seveda nekaj skrčiti. In če je prerastegneno, je tudi ta krčenje predolgo. Ker je bo prerastegnen, je ta njegova noga ful dlje časa rabi in hkrati je ful preč poti rabi, da se bo skrčila in prišla v smeri faze naprej in je bo spet stegnil. In še enkrat bom pokazal, njegovo desno nogo, gledajte,
Stegnjena se je faza neaktivna, faza prenosa zamašne noge desne, se skrči in pade na tla, kamor pade. Zelo pomemben faktor je ta, če pogledamo kamero, vse bliži centra težišče, ne dolgih rok, ne dolgih nog v zadnji, ne dolgih rok nog v spredi, zato ker tehtnico podirate, predolg časa ste v zraku, preveč boste preleteli na peto, neaktivni boste in ni v redu. Okay? Da vidim spremembo pri njemu, Ervin, Aljoša, Ervin. Ok, da vidimo. Vidimo, ne? Ok. Vidimo že to, da je bistveno bliže pristal. Zdaj sam pogledamo cel posnetek, potem bom dal pa sam luč prgen, sam moment. Ok. Zura smo pa lih prav videl, super. Ok, da pogledamo po fazah, ne? Faza leta. Že takoj vidimo, da je njegova desna noga ni več stegnjena, ampak je pripravljena bliže centra. Napako, ki je še vedno naredil, je stegnil, ampak je pristal bliže svojega težišča. Pri Ervinu sem imel bistven problem, pa tudi pri marsikaterih tekačih, to, ko se učimo bolj šteči, potem, ker jih učim, tudi tle recimo vidite, kaj jih učim, ne? Učim jih uporabljati, kar je tudi glavni cilj pri teku, da jih učim uporabljati zadnjične mišice in jih učim povleči peto ne na zadnico, ampak pod zadnico. Pri njemu smo imela problem ta, da je ves čas vlekel nogo na rit. In ker je povlekel nogo na rit, je s tem dobil višino gibanja v smeri na gor, kar boste tudi videli, ker se je povlekel na gor. Dlje časa, ko smo v zraku, imamo seveda več časa, da nekaj spremenimo na tleh oziroma gibane noge, ampak je problem tega, da je ta, peta, ki je šla na rit, ne, tle, ki vidite, zdaj boste videli tle, ne, je povzročila gibanje gor, ampak je hkrati še vedno odprl. In pri tem delu, kljub temu, kako Primož bom odgovoril, kako se pravi, pri tem delu imel potem še vedno ta problem, da je rahlo preveč stegnil nogo naprej, ampak svoje približali samemu težišču. Res pa je, samo moment, res pa je, da je vsak tekač drugačen, noben tekač ne teče isto, to treba vedeti, jaz tečem tako, vi tečete tako, določen stvari je treba upoštevati, tudi svojo biomehaniko, svoje kosti, položaj nog, dolžina udov, te stvari je treba vedeti in jih tudi razumeti, da potem lahko pri sebi zase tečeš tako, kakor bi ti mogel teči. Zdaj, nekdo, če teče tako, še ne pomeni, da moraš ti vedno isto teči, ampak osnovne stvari je pa treba kljub temu razumeti. Ok, se pravi, noga je bila bližje, zakaj pa je pomemben faktor, da je noga bližje, da ni več toliko stegnjena v zadnji? Zato, ker gre za prenos padanja. Prenos padanja telesa je tisti, kot sem že prej povedal, ki ga uporabljamo z naklonom in bo začel dobro delovati, če bo čim manj obremenjen. Zdaj bom pokazal samo moment. Ok. Poglejte njega, ne? Idealno bi bilo, če to njegovo desno nogo, ki jo zdaj gledamo, da bi bila njegova desna noga v tej fazi, točno v tem momentu, ko sem ga zdaj ustavil, malo še bolj pod zadnico. Ker, in zaradi tega, ker bi bila pod zadnico, bi on lahko izkoristil padanje in bi potem nogo začel potiskati v smeri nadol. Ker je pa njegova noga malo preveč v zadnji še, mora pa seveda po uporabi daljšo pot, ker bo itak padel, bo mogel nogo stegniti naprej. Ja. Cool. Ampak je bistveno boljš, kot je bilo prej, ki je full delo overstridinga. In glavna stvar, ki jih učim, je samo to, uporabljamo zadnjo verigo, kako nogo povleči pod zadnico, da lahko prije do tako imenovanega boljšega prenosa, krajših ročic in boljšega gibanja. Ok, gremo dalje. Pred učenjem Matej. Ok, tukaj imam enega fanta, ki je zelo dober tekač in to je bilo pred učenjem, pa že tukaj je dober tekel, ampak potem, ko sem popravljal stvari, boste videli bistveno razliko.
spet isti problem. Zelo lahko tekač, visok tekač, mehna obremenitev, ampak kljub temu je zelo velik velike neaktivne faze. Stegne nogo in čaka, kaj se bo zgodil. Ja, valjda pa, da boš na nogo, jasno je. In zato teh neaktivnih faz pri teku ne sme biti. Čim manj. Gremo po fazah pogledati. Ok, faza leta. Faza leta, faza leta, faza leta, faza leta, faza leta, faza leta, faza leta. Bum. En korak bom še nazaj. Probite si pri sebi na ekranu, evo, to je njegova leva noga. Magar si nared s prstom, pejte, s kazalcem, pejte na to točko, da boste videli, kakšno dolžino koraka ima. Ok, naredite pikco in zdaj pogledajte, kakšno dolžino koraka. Se pravi, to je bilo en meter za tole rumenim stoscem. Tun, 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 bum. Se pravi, ful predolga dolžina koraka, dva kamna, enega vržem 2 metra, drugega vržem 5 metrov, kjer ima večjo silo, jasno je. Predolg časa, ko smo v zraku, večja sila pristanka je, bolj se mora telo boriti proti pristanku, mišice se morajo bolj boriti proti pristanku in enostavno ni cool. Bliže, ko damo to, skrajšamo ko korake, boljše postaja. Ok, se pravi, faza pristanka je bila, faza prenosa. In tudi ta faza prenosa ni najbolj idealna, ker je noga preveč pred njemu, se je znižal v bokih, seveda se mora malo znižati, jasno je, ampak s tem tudi preobremeni kolen. In zdaj, če pogledate, njegova leva noga, ki je še vedno zadaj, mogla bi biti pa že malo bližje, da bi imela krajšo pot, ker pa ni bližje, ker je bila preveč zadaj, kaj bo naredil? Frcnil bo nogo naprej, naredil bo zvonček in pristal na peto. Ok. Grem pogledat, kaj smo pri njemu naredili. Po učenju, Aljoša, evo ga, imamo ga. Evo, bistveno boljš. Vse sami vidite, takoj vidiš, kako je bližje težišča, kako tudi zaradi tega, ker je njegova noga bližje težišča, kako nihalo lepo se vrne nazaj. To sem vam prej pokazal, da se ostavim. To sem vam prej govoril pri Davidu Rodiši. Dober tekač, saj osebno jaz lahko ocenim dobrega tekača, če ga gledamo do zadi. Zakaj? Ker gledam njegovo gibanje telesa gor dol, da ni previsoko, ampak je tt, se pravi, mora upoštevati frekvenco oziroma kadenco teka. Zelo pomemben je tempo. Zakaj? Če tečem tako, 1, 2, 3, bum, 4, 5, je jasno, da je ta sila ful preveč trda, ni elastična. Če pa rečem, gremo malo bolj na tempo poštevati, pa kadenco, pa gremo hop, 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 pa se zdaj sliši kaj, elastično se sliši, amortizacija se sliši in vse skupi. Ja, je pa treba nekaj upoštevati. Dobro kadenco, vrtenja nog je, lahko uporabimo izključno pri dobri tehniki teka. Drugače ne gre. Če smo predolgi, če je peta zunaj, če ostanemo, če je faza predolga, faza neaktivna, dolga nihala, rok, nog, itd., kadenca odpade in no go. Smo preveč utrujeni in lahko tečemo na isto kadenco in ni možnosti. Zato vam dajem dober nasvet. Dajte si na telefonih, aplikaciji metronom. Jaz nisem glasbenik, ampak kljub temu metronom poznate. Metronom se dajte, naštimite si tam na se fazo, boste slišali, kaj hočem povedati, ne? Evo, samo moment. Predstavljajte si, da bi vam rekel, tečte 140 udarcev na minuto. Pa probite magar zamižati, zdaj le, dajte prosim zamižati, pa upam, da se bo slišal. Samo moment. Pa probite slišati ta tek, ki je zelo trd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. In zdaj, če pogledate enega tekača, ko steka teče s tako frekvenco, kadenco teka, pa ne glede na hitrost, da se zastopimo, ne, kadenca je pomembna, seveda, če smo sprinterji, tečemo bistveno hitrejše, ampak pri daljših tekih je kadenca pomembna zato, da lahko hranimo ekonomičnost teka. Ja, zdaj pa, če bom dal to kadenco na bistveno hitrejšo, 180 bi mogla biti, ampak da ne bo prehitra, je pa jasno, evo, upam, da se sliši,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, hop, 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 hop. Kaj je jasno? Sliši se to, da je zaradi tega lahko njegovo, da mora biti njegovo gibanje usklajeno in prije do odboja. Košarkaška žoga se odbija na sredini. In to je tisto, kar želiš pri tem kačom doseči. Bliže težišče, da lahko prije do odboja. Hop, hop, hop. In ta odboj, uporaba zadnje verige, naredi celo znanstven fantastiko teku, da lahko tekač boljš teče. In to se je tudi pri njemu videli, ko pogledamo še enkrat. Večji naklon je uporabil, manj frcanja, njegova noga je bila ful bliže centra mase. Zelo dober položaj. Zakaj? Ker je noga že na tleh, peta bo uporabljena kot v blažilc. Ko je peta uporabljena kot blažilc, v drugi fazi lahko izvedemo fazo prenosa gibanja in potem fazo naklona in je to to. Ok? Mislim, drugače še veliko stvari, ki jih tudi sam vidim, ki so problematične itd., ampak ne bi si želel ful preč v podrobnosti iti. Mogoče bom vse naredil še en tak podcast še z določenimi ostalimi stvarmi, da ne zaidemo preveč z poti, ampak kot sem rekel, glavno mi je to, da res, kako sem se danes tega lotil. Povedal sem, kaj je tek, kaj pri teku je pomembno, zakaj tečemo na robe, zakaj tečemo preko pet, zakaj ni dober teč samo preko prstov, zato ker je treba biomehaniko upoštevati. Naučili smo se tudi to, da je horizontalna, vertikalna sila tista, ki ti lahko pomaga ali pa ti zavira preteko. Povedal sem tudi, da je različne faze, ki so pomembne preteku in bom šel še enkrat čez njih, samo moment, da jih najdem. Evo. Večkrat sem jih že danes omenil, se pravi številka ena, faza leta, faza priprave na pristanek, faza pristanka, številka štiri, faza prenosa, faza odriva, faza forward, backward swing, to je ta nihalo, v katerem sem razlagal noge in hkrati roke, odpirane noge, dolžina korakov, položaj telesa, naklon telesa, usklejevanje. To so tiste stvari, ki jih tekač saj malo more imeti v mislih. In moj namen danes, valjda ni bil to, da se vse to naučite, moj namen je, da vidite sliko. Ko enkrat vidiš sliko in je tudi hkrati razumeš, potem tudi lažji pri sebi to zadevo uporabljaš. Zdaj verjetno se je postalo vprašanje, kaj še mu, ok, Gašper, kako ne, pa zdaj jaz to prenesem v tek. Ne? Zdaj jasno mi, da ne moram vsega, da ne boste vsega mogli prenesti, dal bi vam par dobrih nasvetov. Prvno svet je, ko stojite, probite skakati lahkotne skoke, ampak mora biti peta v stiku s tlemi pri odrivu. Se pravi, ko skačam, se odrivam iz prst in pristanem na peta. Tak je zelo lahkotni, ne sme biti peta ves čas v zraku. Moraš s peto blažiti. S tem boste dejansko čutili samo ta odboj, ki ga pri teku rabiš. Ne skačamo previsoko, probi samo to elastičnost dobivati občutka, ki je dosti podoben potem, ko enkrat tečemo. Okay? To je prva stvar, ki vam dam za domačo nalogo. Druga stvar je, probite se učiti naklona. Kako se ga učimo? Evo, takole bom stal, se pravi, ko se postavim, se zapravim samo malo nagan naprej. Pa ne, da zgubim težo, ampak samo iščem ta svoj naklon telesa, da vedmo, zakaj se moram sploh nagan. Večji, ko bo naklon, hitrejša bo hitrost in tako dalje. Samo toliko imejte občutek, da je gibanje naklona tisto, ki je glavno, zato lahko boljše tudi tečemo. Okay? In pa tretja stvar, zadnjične mišice. To bo malo težje razložiti zdajle, ampak probite razmišljati o preteku tako, da peto povlečete, čakajte, ena zelo uporabna vaja, upam, da se vidi, ja, to je moja desna noga, se pravi, ne vleč kolena gor, ampak probite se učiti, da peto povlečeš pod rit, ne na rit, ampak pod rit, to je glavni, mislim, pomemben del preteku je zato ta, ker če se učim stegvati nogo, bom ravno to naredil kar nikoli, če pa vlečem peto k sebi, bom pa učil
moje mišice, moje možgane, kako mora ta noga povleči k sebi. In naj vam saj to malo pomaga. Ne rečem, da boste mogli vse spremeniti, ampak saj par stvari, ki so preteku pomembne. Ok, to je bilo to. Zdaj pa bi šel čez vprašanja, če vam je v redu. Jaz upam, da ste bi zaenkrat zadovoljni s tem, kar ste slišali. Zelo vesel bom, če mi do še kaj potem po koncu tega podcasta lahko napiše spodaj, bom odgovoril z veseljem, sicer ne verjetno danes, ampak v naslednjih dneh. Pa da vidimo vprašanja od začetka, koliko jih je. Samo sekundo. Ok. Ok, Miran, kakšno je tvoje mnenje, kako disfunkcije in nestabilnosti v gležnjih vplivajo na efektivnost teka in sile, o čemer si danes govoril? Kakšen je tvoj pogled na sinhrono zgibanje celotne vrige od nog do rok, ki se zgodi med tekom in kako naj bi vse to uskladil z vzorcem dihanja, kako dolgo smo po tvojih izkušnjah zmožni kvalitetnega teka v eni noti? Ok, dolgo vprašanje, bom probal čim bolj enostavno odgovoriti. Kakšno je moje mnenje glede disfunkcije nestabilnosti v gležnjih vpliva na efektivnost teka? Ful veliko mnenje. Zakaj? Velika večina tekačev ima prešibka stopala. Zase lahko tudi rečem, da v svoji desetletni atletski karieri sem imel 3 leta največ problemov za stopali, z gležnji, tetivami, vnetje tetiv, plantarni fascites, v glavnem stopala so ful pomembna. Stopala vemo, da ima stabilnost, gležen vemo, da ima mobilnost, torej je velik problem, če stopalo ni dovolj močno, ki ne more prenašati vseh sil, ker pač vsa teža pristane na njega, tako da definitivno ima ful velik problem v nestabilnem gležnju. Na efektivnost teka, zakaj? Jasno je, če gležen nestabilen, prije do rotacije gležnja, tetiva se zrotira v eno drugo smer, kakorkoli, in potem se cela veriga začne rušati. Tako da, Miran, definitivno stopala so zlata vredna za tekače. In zato tudi pristaš sem tega, da vsak tekač, trail tekač, šprinter, kdorkoli, mora delati tek tudi bos. Predvsem tekaške vaje, bosonoge vaje, vaje po stopalih in tako dalje, da čim več čute svojega stopala. Potem kašen je moj pogled na sinhrono zgibanje celotne vrige od nog do rok, ki se zgodi med tekom in kako naj bi vse to uskladil z vzorcem dihanja. Miran, moj pogled je zelo preprost. Sinhronost gibanja je ključna lastnost dobrega tekača. Reče, kaj hočem s tem povedati, samo moment. Na kratko. Sinhronost prenosa težišče telesa, sinhronost padanja, sinhronost predvsem pa usklejevanja 2 nihal. Nihalo 1 pa nihalo 2, roke, noge. Danes sem se bolj osredotočil na noge, ampak prej sem povedal, da desna noga, ki prihaja v ekstenzijo, se pravi desna noga, je leva roka tukaj in obratno. Če ena roka zamuja, druga roka zamuja in bo tudi vplivala na noge. Zelo pomemben faktor pri teku, ne bom preveč na dolgo in široko razlagal pri sinhronosti, je usklejujte gibanje rok z nogami. Če vam ne bo šlo, spomnite se na roke. Zakaj? Roke sta nihali. Zelo dober nasvet. Roko moraš približati, samo sekundo, upam, da se vidi. Roka nikoli ne gre preteku v to smer. Roka mora vedno zaključiti gibanje v tej smeri. In zdaj v tej smeri, v tem položaju, mora biti roka čim bolj sproščena. Zakaj? Sproščena faza roke, ko roka pride sem, sem jaz v fazi leta. In potem, ko bom pristal, bo moja leva roka vplivala na desno nogo in bo šla v fazo ekstenzije noge. Tako da roke so ključne pri teku, da jih znamo usklejevati in moramo imeti tudi ramenski del, moram biti sproščen. Ker če rame niso sproščene, če nimamo dovolj muskulature tudi v ramenskem obroču, potem celo nihalo rok zarotiramo naprej in ko je enkrat zarotiran naprej, roke ne more biti nihalo, ampak prije samo še do rotacije, rotacija ramenskega obroča vpliva na rotacijo bokov in ni možnosti usklejevanja. Tako da Miran je pomembna in kako bi to uskladil z vzorcem dihanja? Zdaj ne vem točno, kaj si s tem hotel vprašati,
ampak jaz bi rekel, mislim, dihanje valjda je pomembno, dihanje ima ful pomeni faktor v splošnem življenju posameznika, v športnem življenju posameznika. Definitivno pa bi po svojih izkušnjah rekel, da jaz osebno, ko tečem, pa ne tečem ful veliko, ampak grem recimo teč, usklajujem dve stvari. Osredotočen sem na roke, pa na dihanje, predvsem na izdih. Zakaj izdih, zakaj izdih, zakaj ne hiperventilacija? Problem dihanja je to, da smo že tako preveč navajeni na hiperventilacijo, preveč CO2 se dvigne v telesu in ni v redu, telesu moraš znižvati CO2, dobivati kisik, se pravi, moraš vendati sebe, da lahko ta pretok dihanja usklajuje z gibanjem, tako da jaz bi, Miran, ti odgovoril, vzorec dihanja, pardon, dihanje preteku je pomemben, še posebej je pa problem pri mnogih strankah, ki sem tudi sam delal, pa tekači, pa tudi športnikih vrhunskih, da ne znajo pravilno dihati in to se mogoče sliško, kako ne znaš pravilno dihati, ampak ja, dihanje je ful pomembno in ne bom se zdaj preveč spuščal stvari pa podrobnosti, bi ti sam odgovoril, da se da in je tudi potrebno. Še na zadnje vprašanje, kako dolgo smo po tvojih izkušnjah zmožni kvalitetnega teka v eni enoti? Ful, odvisno. Odvisno predispozicije, lastnosti tekača, zgodovine tekača. To ti zdaj ne moram povedati, na koliko, ampak bi pa rekel to, da definitivno, če je vrhunski tekač lahko z dobro tehniko teka, odteče tudi en dober maraton. Zelo enostavno, če upošteva vse faktore. Če nek rekreativec, jaz bi pač rekreativcem, vsaj upam, da me ne bo kdo za nos, mislim za ošesa, jaz bi rekreativcem definitivno rekel, udeležujte se 10 do max 21 km, tehnike teka, ne teče vsaj 21 km, pejte daj na kakšno hitro hojo, trening moči, stabilizacije, tehnike teka, raznolike stvari so pomembne, da lahko dobro tečeš, ne sam teč, pa nabirati kilometre. Ok, tukaj bi potem še eno vprašanje, sam da vidim. Aleš Verbnik, Gašper, kako je pri trail teku, ko podlaga ni več pravokotna? Aleš, hvala za vprašanje. Tehniko teka lahko tudi ful dobro izboljšuješ v, pa zdaj le ne razmišljati o trail teku, ampak v teku na okeber, ki ni preveč na strm. Če boste želeli tehniko teka izboljševati, dajte si enkrat, pejte, ne vem, dajte si razdaljo 100 metrov, naklon naj ne bo prevelik, rahel naklon, pa pejte teči. Kaj boste ugotovili? Tam boste ugotovili, da na peto načeloma ne morate pristati, niti ne boste hoteli, ampak boste pristali bliže svojega stopala, se pravi blazinc, in boste tudi učili ekstenzijo kolka in tudi imeli boljši naklon. To je en nasvet, ki bi ga dal Aleš tebi. Drugač pa, kako je pa pri trail teku, ko podlaga ni več pravokotna, je drugač, tam ne delaš toliko ekstremno dolgih korakov, tam se tudi loviš z ravnotežjem, tam tudi roke uporabljaš zaradi ravnotežja, jih probaš, mislim, jih uporabljaš zato, da si bolj varen, bolj stabilen. Definitivno bi ti podgovoril to, da pri trail teku, trail tek ni enak teku po ravnini in hkrati po asfaltu in podobno. Trail tekači in pa še posebej gorski tekači imajo eno zelo značilno problematiko, ker večinoma delajo na stegna. Zato, ker recimo, če tečete več časa na keber, stegenske mišice delajo tisto glavno vlogo, ker so pač nabite, pa tudi seveda ekstenzori naredijo, ampak so ful preveč v zaprti L položaju. To, kar sem prej razlagal, da so ful preveč kratki v boku. Drugač pa, Aleš, trail tek je definitivno, vsaj po mojem pogledu, zdrav teh, ker ni toliko nabijanja, faza leta je krajša in bi ti tudi lahko odgovoril, da je tudi relativno bolj varen, če ga delaš ob predpostavki tudi treninga moči, preventive, regeneracije in podobno. Je pa res, da tehnika teka po trail teku je drugačna, ker je pač podlaga drugačna in tudi, bom rekel, zelo dobra tudi za tiste, ki ves čas tečejo po ravnini. Zakaj? Ker s tem tudi učiš proprioceptivne lastnosti svojega telesa, da se zna tudi uloviti na različnih položajih, kar je tudi ful dober plus. Boštjan, gremo k tebi. A se pri daljših trail tekih, recimo od 8 ur naprej, tehnika teka razlikuje
od tehnike teka pri krajših tekih. Boštjan, vsekakor se razlikuje, zdaj ne vem, ali si tukaj mislil od tehnike teka pri krajših tekih na maratonu ali na ravnih podlagah. Definitivno, da trail tek 8 ur je zelo, zelo, zelo vzdržljivostni način treninga oziroma energijskega sistema, da definitivno tam bo začel kompenzirati, po mojih izkušnjah, da ti bo začel tudi stegenski del precej hitro odpovedovati. Zelo močen moraš biti pa trail tekih, ki je v trupu, zato da ti lahko drži zgoren del trupa, mislim, zgoren del muskulature v dobrem položaju. Trail tekači mora biti tudi zelo močni v ramenskem obroču, ker ste nagnih tendenci gibanja položaja telesa naprej. Ampak zdaj, če prav razumem, da če se pa razlikujejo tehnike teka pri krajših tekih, ja, seveda, da se razlikuje, če upoštevam to, da smo se zdaj šli učiti, mislim, gledati tehniko teka po ravnini, tako da, ja, se razlikuje. Ok, še par vprašanj. A vam je cool, da podaljšam se za 10 minut? Ja, ne. Če ne bom počas zaključil, vidim, da je stvar zanimiva. Mislim, jaz lahko še govorim, ne, ni panike. Če vam je cool, dejte mi kakšen ja ali pa ne. Ok. Kim, pozdravljam, prosila bi se za mnenje o primernosti teka kot ogrevanje pred drugimi športi. Primernosti, nisem čisto zastopil, prosila bi za mnenje o primernosti teka kot ogrevanje pred drugimi športi, klasičnih pet krogov po dvoran, tako na začetku. A ja, ok, Kim, lej, da, vsekakor ja, uporabi tek tudi kot namen ogrevanja pri teku, mislim, pri drugih športih, ker je pač zakaj? Zato, ker je tek neka osnovna zadeva, ki jo imamo vsi v sebi, zakaj? Evolucija človeka je šla iz sedečega položaja, oziroma v tal smo se premaknili na noge in smo mogli pač steč, zelo simpel, in tudi smo mogli znač sprintati in vse skupaj zato, ker nas je lev pač nekje lovil in smo zaradi tega mogli biti hitri, tako da definitivno ti dam odgovor, ja, seveda. Anže, pri kenijskih tekačih je opaziti, da gibanje rok ni povsem usporedno, zgleda kot bi, da podlag polkrožno gibala proti središču telesa. Kaj praviš glede tega? Anže, to je odgovor, ki sem ga prej povedal. Ja, valda, zakaj to delajo kenijski tekači? Zato, ker je njihov cilj, da razbremenjuje silo gibanja. Oni imajo čim bliže svojega težišča, centra mase roke, zato da nihalo čim bolj sproščeno, da se čim manj ukvarja z nogami. Ampak, ker je to nihalo sproščeno vpliva na sproščeno delovanje nihanja nog. Tako da, definitivno ja. Martina, ali poteku priporoča statično raztezanje oziroma na kakšen način zaključiš tek? Po teku ne priporočam statičnega raztezanja, še posebej ne, če je tek daljši. Raztezanje je ful širok, pojem spet again, ampak ok. Raztezanje bi povedal, oziroma kaj bi bilo smiselno po teku. Po teku priporočam 5 minut lahkotnega teka z A, poudarkom na dolgem izdihu, umirjenje svojega živčnega sistema. Dolg izdih je tisti, ki začne umirjati živčni sistem v zeleno, pomeni, da telo dobi znak, čas je za regeneracijo, čas ni za hiperventilacijo in je treba s tem tudi nekako zaključiti. Trening, potem, ko greš na, če pa že si pristaš nekega raztezanja, da ne moreš brez tega, bi ti pa svetoval, da greš recimo na tla, se malo noge daš k sebi, se objamaš, upošteva samo faktor dihanja in je to to. Zakaj je statičnega razteganja? Zato, ker pač statični razteg po treningu nima najboljših učinkov. Če pa že hočeš regeneracijo zboljšati zaradi statičnega strečinga, ti priporočam, da potem, ko priješ domov, daj si malo noge v hladno vodo in pa na koncu mogoče, ko se vležeš v posteljo, daj za enih 10 cm dviga noge, da se prekrvitev izboljša, pa bo boljša zadeva. Da se malo prekrviš, pa si vzem pol urce časa, pa se nežno raztegne. To je veliko bolj pametno in tudi veliko bolj učinkovito na dolgi rok. Ok, da vidimo naprej. Boštjan, čakaj, tle mi Boštjan še nekaj napišel. Boštjan, prijem k tebi. Klemon, hvala. Ok, Klemon, lepo se me tudi tebi. Se pravi, Boštjan. Ok, Dejan me še vprašal. Dejan Petrovič,
Gašper, dve vprašanje. Kakšna je primerna tehnika za tek po klancu navzdol, predvsem, da je čim manj stresa na kolena? Ok, greva najprej k temu vprašanju. Ok, zdaj bom tukaj izpostavil odvisno od hitrosti, pa odvisno od naklona, Dejan. Definitivno biti odvisno od hitrosti, odvisno od naklona, pa odvisno od teže posameznika. Nekdo, ki je ful težek, jasno, da pač teh poklancov ne upoštevah. Recimo jaz ful ne rad tečem po klancu, pač ne zato, ker sem težen, ampak enostavno nimam ga rad. Če pa bi že tekel po klancu, pa vem, da sem doskrat, tudi smo delali nadhitrost. Nadhitrost je faktor razumevanja, da dobiš hitrejši output v šprintu. Recimo smo tekali po ne zelo strmem, ampak mal večjem naklonu, mislim, mal manjšem naklonu. Tam sem mogel biti zelo aktiven, zelo hiter na tleh, da se nisem zabil. Ampak če upoštevam to, da nisi edih šprinter, bi ti pa svetoval, da mogoče delaš rajš krajše korake in še posebej se pa da tudi po teku navzdol učiti, da ne pristaješ na peto. Se pravi, da ne steguješ noge pred sabo, ampak probaš iskoristiti ta element, ki sem ga prej razlagal, da ne pristaješ na peto, ampak probaš stopalo potiskati pod sabo. Ful dobro, da si postavil, ki bi pozabil. Naklon, ki sem ga prej omenil, je ful pomemben faktor, ker ti pomaga pri gibanju. Pejte, mislim, ko boste šli daj teč, izberte si en mal manjši naklon klanca, tam se ne boste rabili ukvarjati za potiskanjem telesa naprej izključno dve stvari. Krajši korak, večja frekvenca, pa imejte v misli, da pristajate na sredino stopala. In je to tisti občutek, ki ga potem lahko prenašaš v boljši tek na ravnini. Dejan, upam, da sem ti odgovoril. Drugače stres na kolena seveda, da je ob predpostavki že prej povedanih stvari moči, stabilnosti, propriocepcije itd. Nisem pristajal dolgih tekov po klancu navzdol. Pika. Mama že suho gorla, super, ni panike. Ok, drugo, kako dolga bi morala biti priprava za nekoga, ki normalno preteče 10 km, da preteče pol... kako dolga bi morala biti priprava za nekoga, ki normalno preteče 10 km, da preteče pol ali cel maraton? Dejan, ful preveč specifično, pa predsplošno vprašanje, ker ti ne moram zdaj odgovarjati, ker je ful preveč stvari, ki jih kot trener moramo upoštevati. Odvisno, ful odvisno, ker vsak športnik, vsak človek je svoj individuum in ga ne morem zdaj reči, lej, ti rabaš pa 3 mesece, lahko da rabaš 3 mesece, ampak pač jaz osebno nisem tazga mnenja, ker nočem, da nekoga poškodujem, zlato pravilo pri treningu se držim, če sem poškodoval nekoga, sem za jo, tako da nočem, ampak lej, jaz pravim to, da če tečeš 10 km, pol maraton, 5 mesecev do 6 mesecev od predpostavki njegove zgodovine, poškod, stresa, spanja, prehrane, čustvenih problemov, treninga moči, itd., itd. Ful stvari je, ki jih je treba poštevati, ker če si pa sam nekdo, ki tako malo na blef naredi, bi te pa rekel, 1 mesec pa je to, ampak pol ni stvar rešena. Ok, še kakšno vprašanje? Ne. Tle bi mogoče še odgovoril, če bo še kakšno vprašanje vmes, to je to drugačno pa počas začel zaključovati, da bi se vam zahvalil, ker vem, da že ura pozna, pa nekateri že odhajate dol, ampak kljub temu. A je še kakšno vprašanje, ki mi ga je eden mi je postavil, glede, sam sekundo. Marko me postavil en zelo dobro vprašanje pred časom. Zanima me tvoje izkušnje s preminjanjem tekaške tehnike pri nekomu, ki je večinoma tekaških kilometrov pretekal preko hill strike tehnike. Zelo dobro vprašanje. V bistvu vprašal me je, kaj zdaj narediti za nekoga, ki ves čas teče preko pet. Ustavil se bom, da dobro pomislim. Pomembno je to, tehnike ne moraš in tudi ne smeš preveč hiter spremeniti. Zakaj ne? Tek, o katerem sam razlagam, pa sem vam danes povedal par ključnih stvari, je tisti, ki zahteva čas, ustrajnost, delo pa razumevanje. Brez teh elementov ne moraš teka spremeniti. Zakaj? Ker je tudi vzorc tisti slab, toliko slabši. In pri te slabem teku telo kompenzira in dejansko zadnje veriga ne dela tako, kot bi mogla delati.
In če nekomu spreminjam tehniko teka, se zgodijo naslednje težave, lahko tudi obremenitev tetive, obremenitev mečnih mišic, zadnje lože itd. Jasno je, zato ker jih bo začel uporabljati. Definitivno bi mi tudi ne bi rekel, pej teč 20 km s to tehniko. Ne. Če greš teč, ne vem, dvakrat na teden, 3 km, da imaš tak relaksacijski tek, pej s to tehniko, uči se. Dobro tehniko teka lahko izboljšuješ najprej pod ne nad obremenitvijo, da si v skisu pa rdeč, pa da imaš pulza na 200, na 200 ne moreš spreminjati. Najprej moraš osnovne stvari, da jih znaš kontrolirati, potem pa počas dodajaš, ali je to hitrost, ali je to tempo, ali je to razdalja itd. Tako da definitivno z novo tehniko teka je treba iti počas, zato da se telo začne prilagajati na to in potem, ko enkrat pred do tega, lahko tudi boljš tečeš. Moja izkušnja, prej sem povedal, imel sem ful veliko problemov s stopali in ravno zaradi tega, ker moja stopala niso bila tako močna, so začela sekati ven in je bil problem tam, kaj je bil. Ok, še eno vprašanje mi je postavil, ali je smotana drastična sprememba pri tehnike teka pri taki. Drastična sprememba, lej Marko, če si tukaj pa če poslušaš, ne, ni. Treba je korak za korakom, tudi pri vas probite danes, da kar ste slišali, ne vsega. En korak, pa drug korak, pa v položaj roke, pa glava, da ni gledate dol, da gledate naravnost, ste že veliko naredili, pa malo naklona, pa predvsem slišite svoj korak. Ne pa vse naenkrat, ker pol vemo, kakšni smo, vse bi radi spremenili naenkrat, pa nikamo ne pridemo, pa smo pa zafrustrirani, pa slabe volje, no go. Ne? In pol, ker smo za tega slabe volje, gremo se obiti na trening in smo naredili to, kar nočemo narediti. Tako da korak za korakom, eno stvar spremeni, pa začuti, pa pol naprej. Ne prehiter, ne predolgo. Še kakšno vprašanje? Maja me je vprašala še to, kakšno, se pravi, zanimajo, povezano s pozicijo zgornjega dela telesa, kaj početi z rokami pri teku. Rekel sem, roke so ful pomembne, zato da so lahko v dobrem položaju, ampak glejte na to, da rotacija prsnega koša, ki je problematika zaradi tega, ker sedimo, ker slabo dihamo, na prsnem košu imamo ramenski obroč, rame se začnejo rotirati naprej in potem in tudi roke ne more več nihati naprej, tako da Maja, če si tukaj, roke so pomembne, za tekača je pomembna zadnja veriga, pomembno so ramenski obroč, da te lahko povleče nazaj v dober položaj, tako da delite tudi na temo. To je to, Sara, tebi bom pa odgovoril po Facebooku, ok? A je še kakšno vprašanje vmes prišlo ali ne, da počas zaključimo, ker smo že malo čez uro? Ne. Boštjan, daj, uprosti, mi boš pol še enkrat napisal, pa ti bom pisno odgovoril, ker da ne bomo predolgi. Evo, to je bil zaključek, ura je že pozna, jaz smo že se ugrl, upam, da ste uživali, upam, da vam je bilo všeč, da vidim, če se vam, da lahko naredim še kdaj kaj podobnega, primernega temu. Če se pojavi še kakšno vprašanje, napišite spori, rade vole si bom vzel čas. Tako da, kaj ne vam rečem za zaključek, to je nekaj zlatih nasvetov o teku, niso vsi, se pa držim enega zlatega pravila tudi sam, ko čim ljudi teč, manj je več. In to pravilo je tisto, ki ga probite upoštevati tudi pri vseh ostalih aktivnostih, ful preveč smo usmerjeni v nove dosežke, v nove zmage, v nove, ne vem, bla, bla, bla. Pozabljamo pa na to, da se lahko tudi dobro počutimo z manj stvarmi in tale korona, kakorkoli že je tukaj zato, da nas naučijo biti malo miren sam sabo, da se znati naučiti, usredotočiti na stvari, ki so pomembne in ki nam dajo neko zadoščenje pa veselje, tako da to je to. Evo, en lep pozdrav sem skupaj. Jaz sem ful happy, da sem lahko nekaj mojega znanja izkušen dal, tako da to je to. Lepo se imejte, lep večer vam želim, pa se vidimo verjetno zelo malo. Napišite kakšen komentar, kako vam je bilo, pa sem še toliko bolj vesel. Čau, čau.